Suhomontaža. Te napake se pokažejo šele, ko je stena že postavljena. Večina problemov nastane znotraj stene, ne na koncu. Preveri video in se izogni najpogostejšim napakam ter naredi prav prvo. Knof je najboljša rešitev za stenske obloge, spuščen strop, suhi estrih, predelne stene in obloge mansarde. Gradnja je hitra, postavimo profile, vgradimo inštalacije in izolacijo, položimo plošče ter zakitamo. Prvi korak je osnovna konstrukcija. Ta določa stabilnost cele stene in tukaj se že lahko pojavijo prve napake. Napaka številka 1. Profili so pritrjeni brez akustičnega traku. Posledica so vibracije in zvok, ki se prenašajo skozi konstrukcijo. Rešitev: med profil in podlago damo akustični trak, ki izboljša zvočno izolacijo. Profili morajo biti natančno montirani, sicer lahko hitro pride do naslednje težave. Napaka številka 2. Profili niso položeni v ravnino. Posledica: končna površina je poševna ali ukrivljena. Rešitev: že med polaganjem poskrbimo, da so profili točno poravnani. Ko imamo profile postavljene, sledi izolacija. Ta določa, koliko zvoka pride skozi steno. Napaka številka 3. Ne odločimo se za zvočno izolacijo. Posledica: zvok med prostori se širi skozi stene brez omejitev. Rešitev: primerna izolacija, ki mora biti enakomerno zapolnjena brez praznin. Preden se stena zapre, je potrebno urediti še inštalacije. Napaka 4. Slabo pritrjeni in nezaščiteni kabli. Posledica: staropot in šumi v steni ali resnejše poškodbe kablov. Težavo rešimo tako, da kable pravilno pritrdimo in primerno zaščitimo. Šele nato steno zapremo z močnimi ploščami. Odločimo se lahko za zgolj 1, 2 ali celo 3 plasti. Napaka 5. Neprimerna debelina sten glede na uporabo. Napačno načrtovan knauf ne bo zdržal omare, kaj šele težke televizije. Kjer potrebujemo nosilnost, položimo 2 plasti ali po potrebi celo 3. Pri tem so najbolj kritični prav stiki med ploščami. Napaka 6. Montaža brez traku in slabo bandažiranje. Najpogostejša posledica so razpoke, v ekstremnih primerih pa trpi nosilnost stene. Rešitev je v uporabi traku in izbiri pravilnega kita. Ko je stena postavljena in pritrjena, sledi glajenje površine. Napaka 7. Slabo kitanje. Nepravilno glajenje povzroča vidne napake, ki se lahko pokažejo šele po barvanju. Najboljše rezultate dosežemo z več sloj kita in pravilnim brušenjem. Samo če je znotraj in zunaj stene vse pravilno narejeno, je tudi končni rezultat brez napak. Suhomontaže se lahko lotimo sami, a za najboljše rezultate priporočamo pomoč pravih mojstrov. Potrebujete strokovnjaka? Na platformi Moj mojster lahko najdete več kot 3300 ocenjenih strokovnjakov za suhomontažo in preverite njihove ocene ter reference. Za nekaj kliki pošljete povpraševanje vsem razpoložljivim mojstrom in izberete ponudbo, ki vam najbolj ustreza.